Mogoče nekaj o samem vzdušju, gospod Krivec. Prej so bili vaši obrazi manj nasmejani, tokrat ste malo bolj nasmejani. Je to posledica uradnega preštevanja glasov? No, vsekakor, jaz sem že prej povedal, da je bilo to ta meritev narejena usporedna in da moramo pač počakati realne podatke in ti podatki pač kažejo v drugo smer in se izboljšujejo. In zato je jasno, da smo tudi bolj zadovoljni. Smo bili pa tudi prej zadovoljni, ker sem povedal, mi smo rezultat presegli in si nimamo kaj očitati. Volivci pa vedno odločajo. Da je predsednikovo izjavo lahko pričakujemo potem, ko bo prišteta verjetno večina glasov. Tako je, predsednik bo verjetno svojo izjavo dal v Cankarjevem domu in treba je to počakati tudi, da bo večina glasov prišteti. Zdaj verjetno ne računate več, da bi se obrnil ta trend, ne, da bi SDS prihitel Gibanje Svoboda, to verjetno ne, ampak pričakujete manjšo razliko. No, sigurno je ta trend težko obrniti zdaj v tem trenutku, ker veliko glasov je že prištetih, vendar pa se razlika zmanjšuje in počakamo do konca, verjetno bo ta razlika tudi še manjša, tudi na tem, kdo bo prag prestopil, se nekatere stvari spreminjajo in mi še vedno verjamemo, da bo tudi, ko vežemo Slovenijo v končni fazi, verjetno prestopila prag, ampak počakajmo, da bodo rezultati uradni. Še zadnje vprašanje, ste pa pripravljeni tudi za delovanje v opoziciji? To pa sploh ne sme biti vprašanje. Mi smo večino časa preživeli v opoziciji in vedno bili konstruktivni in pomagali tudi vladi, takrat, ko je sprejemala ukrepe, ki so bili v korist državljanov in tako bomo postopali tudi naprej. Hvala lepa. Zopet je z nami šef poslancev, gospod Danijel Krivec. Gospod Krivec, zdaj razlika, ki smo jo videli v začetku, postaja spet vedno večja. 41-31 rezultat Gibanja Svoboda proti vašemu SDS-u. Kako razumete ta rezultat? Kaj pričakujete, da se morda lahko zadeva še obrne v vašo korist? Vi govorite o številu poslancev, ne o procentu, tako da procent je manjši, kot je bil na začetku in mi pač čakamo, da bojo prišteti vsi glasovi in takrat bomo lahko tudi komentirali, se pa zadeva, tako kot sami ugotavljate, spreminja. Spreminja se tudi glede praga vstopa za posamezne stranke, tako da končni komentar bo takrat, ko bojo prišteti praktično vsi glasovi. To ponavljate pravzaprav že cel večer danes. Kakšno pa je vzdušje, gospod Krivec? Taka so dejstva, ne, da ponavljamo. To je treba počakati. Ja, seveda. Kakšno pa je vzdušje? Mi novinari spremljamo javljanje štaba tu spodaj. Ljudje stranke ste v vaših prostorih. Kako izgleda? Kako spremljate rezultate? No, jaz sem že povedal, da mi smo zadovoljni z rezultatom, lahko bi bil boljši, vendar smo rezultati iz prejšnjih volitev presegli. Pa nas skrbi, ker določene stranke niso prišle v igro za to, da bojo v parlamentu. To se še spreminja in vzdušje se popravlja, tako da mi računamo, ko bo vse prešteto, da bo tudi zadovoljstvo nekoliko večje. Šampanjci so nakladni? Vedno. Gospod Krivec, če to me povejte, spremljate tudi seveda rezultate drugih strank v desni. Kako pa tam komentirate rezultat? Vi pravite, ste ga obdržali svoje volivce, kaj pa druge stranke na desni? Kaj se je zgodilo z desnimi volivci? No, mi smo malenkost povečali svoj rezultat, se še izboljšuje, tako da na koncu bomo verjetno kar zadovoljni. Tudi Nova Slovenija je izboljšala svoj rezultat, saj zaenkrat tako kaže. Ni pa uspelo priti v parlament v bistvu strankam, za katere smo računali, se pravi, Povežimo Slovenijo še vedno na robu. Mi računamo, da ko bojo prišteti glasovi, tudi oni pridejo v parlament in s tem se tudi slika nekoliko popravi. Tako da težko oceniti, zakaj volivci iz desne opcije niso v večjem številu prišli na volitve, to bo čas po prištetih vseh glasovih, takrat bo treba tudi analizo narediti. Gospod Krivec, morda še to, slišali smo od vaših predhodnikov tu za isto govornico, zopet puščice v medije, hkrati pa smo slišali tudi izjavo vašega političnega nasprotnika, prvega predsednika Milana Kučana, da je za poražence vedno izgovor. No, ne vem, če smo že poraženci, to je treba še malo počakati. Nikoli nimamo izgovoru, vem, da vedno si pač glede na oceno oziroma na rezultat tudi stvar, bi rekel, razjasnimo. Z moje strani nikoli ne grejo puščice proti medijem, to nikoli ne delam. Je pa res, da lahko ocenimo, kako se nekatere stvari v javnosti prikazujejo in če smo pošteni, ni vedno uravnoteženo. To lahko rečemo in verjetno to tudi na volivce vpliva.